društvo obstaja letos 81 let. Prejšnje leto smo praznovali 80-letnico društva. Smo imeli precej večjo razstavo. Letos imamo 17. slovenijski superpokal za kunce v sklopu društvene razstave 27. po vrsti. Od kje vse prihajajo vaši člani? Naši člani prihajajo iz cele Gorenjske, društva Jesenic, tako da približno 30 članov nas je zdaj, enkrat manj, enkrat več, tako da kar v redu. V začetku novembra pripravljate vsako leto razstavo, letos je to super pokal za kunce. Ja, v začetku novembra, ponovat v času šolskih počitnic, ko dobimo prostor v osnovni šoli, naredimo razstavo in letos je to 17. super pokal za kunce po vrsti. In to pripeljajo Slovenije po 10 živali, kuncev, najmanj 4 gojiteljno, 5 pasem. Razstavljajo tudi z ekipo iz Italije in iz Avstrije. In kunce ocenjuje posebna komisija, od kje prihajajo sodniki? Kunce ocenjujejo sodniki Združenja sodnikov Slovenije, tako da to se zbere na sestanku končarejske sekcije, se določi sodnike, katere bojo ocenjevali, ker pač ne bi bili tisti najboljši. No. Ja. Kakšni so kriteriji za ocenjevanje? Ja, kriterije za ocenjevanje so zelo strogi. Ne? Od tipa potem dlake, teže, potem pa pasemskih značilnosti v določene vrste kuncev, nazadnje pa še zdravljenje in njega, ne? Ker živali, posebej kunci, morajo biti dobro pripravljeni za razstavo, ne smejo biti zanemarjeni, pa to drugače že v začetku izključimo z tega. Kakšen kunc je tisti, ki ga sodnik izloči, da ga sploh ne oceni? Ja, to je ponovati tako, da sploh ne doseže teže ali je pri zdravju negi zanemarjan, to že takoj ven, ali pa da v bistvu, da nima teh pasemskih značilnosti, zgodi se tudi to, tako da je v črni barvi, potem z belimi dlakami, pa take stvari zelo natančno se to pregleduje in cenuje. Ste bili v letošnjem letu kaj uspešni, vaši člani na kakšnih razstavah, kje vse ste že bili? Letos smo razstavljali prvič v Gmindu, v tem društvu Špital K3, ker z njimi dosti delamo, in nekateri člani iz K3 so člani na Jesenicah, mi smo tam, smo na njihove društvene razstave, potem smo bili 14 dni nazaj, smo bili v Celovcu, isto je bil super pokal za kunce, celotna Avstrija je pripeljala kunce, pa še mi smo gor pelali, smo bili kar uspešni, no, smo bili 9, če bi malo bolj pogledali, kaj smo dali, je bilo tudi boljše. Ja. Ste tudi letos izdali poseben katalog? Ja, tudi letos bomo zdaj katalog izdali, katalog imamo že pripravljen, narejen, samo ko bo konca cenevana, še vpišemo noter ocene, natiskamo in naredimo, ker vsak razstavljavec dobi katalog, da se tudi pol vid, se točkuje, kjer ekipa je zmagala, na koncu. Podeli se pokale za prvih 5 mest društev in za prvih 5 najboljše ocenjenih živali. In kakšen je interes za vaše razstave, od tistih, ki se to razstavo ogledujejo? Ja, interes je dober za to razstavo, sicer je tako, da bolj pada članstvo po Sloveniji teh gojiteljnov, tako da zaenkrat smo mi na Jesenicah še kar dosti močni, pa upamo, da bo to naprej ostalo.